dober večer. V še eni oddaji pokličte župana. Kdaj bo končana obnova ceste skozi Jurko vas? Kaj se dogaja v kulturnem domu in kaj prinaša letošnja Straška jesen? O vsem tem bomo govorili z nocojšnjim gostom, županom občine Straža, gospodom Alojzom Knafljem. Dober večer. Dober večer vam, vaši ekipi, gledalkam vašega kanala in tudi občanom in občankam občine Straža. V Straži se trenutno odvija kar precej naložb. Če začneva morda z vodo. Vodovod Nova Gora trenutno gradite. Kje pravzaprav je ta naložba? Koliko časa še, da bodo krajani tam lahko pili vodo iz vodovoda? Gradimo vodovod Nova Gora. To je tako rekoč zadnji zaselek v občini Straža, ki še nima pitne vode. To investicijo smo prijavili na regijski razvojni program, razvoj regij in zanjo pridobili tudi 649 tisoč evrov, tako da bomo skupaj z svojim denarjem zgradili nekje okrog 5500 metrov vodovoda po Vinski Gorici, ki je naseljena z 12 stanovanji in nekje okrog 112 vikendi. Tako da bomo tudi v ta oddel pripeljali zdravo pitno vodo in ne nazadnje manj uničevali naše ceste, kajti sedaj smo v vseh sušah morali tja dovažati vodo z gasilskimi tovornjaki. Istočasno pa ob glavni cesti, občinski cesti proti Prečni, smo opravili tudi zemljska dela za bodoči pločnik ob tej cesti. Kajti želimo si ustvariti neki standard, da bomo povezali praktično celotno občino z kolesarskimi in pešpotmi, tako da bo varna pot v šolo možna, tako rekoč, iz vse smeri. Kot sem že dejal, v vodovod Nova Gora se napaja iz vodohrama v Dolenji Straži. Za samo tlačne razmere smo morali zgraditi nov vodohram na Novi Gori, na koti 544 metrov, ki ga pa bomo napajali z črpališčem na koti 201 meter, tako da bo možno z različnimi tlačnimi conami oskrbeti celotno populacijo tega tako rekoč vinogradnega dela Nove Gore in tudi Podgore. Istočasno smo pa tudi obnovili celoten glavni vod skozi bivšo Dolenje Stražo. Kdaj naj bi torej prebivalci dobili to vodo? Kdaj bo končana naložba? Preizkušeni so tako rekoč s tlačnimi preizkusi vsi cevovodi, razen še povezovalni cevovod med črpališčem in vodohramom. Vodohram je tako rekoč zmontiran, tako da bo možno ga vsak trenutek čez par dni napolniti z vodo. Priključevanje in prevezovanje v bivši Dolenji Straži je tako rekoč končano. Zdaj se nadaljuje na trasi proti Podgori in investicija kot taka mora biti zaključena do konca septembra. Kajti tudi pogoji, ki smo jih sprejeli, okrog roka in okrog sofinanciranja se nam iztečejo 5. oktobra, do takrat mora biti kompletna situacija zaključena. Morda bo ostal še kakšen propust, ki ga bo treba poasfaltirati, kajti zdaj je zadnja, bi rekel, največja potreba, da sposaniramo vse ceste, ki so uničene od same gradnje in tudi prej so že bile, kajti nismo jih vzdrževali zadnje dve leti, ker smo načrtovali, da bomo tu gradili vodovod. Potem pa verjetno sledi priključevanje občanov na ta cevovod. Ja, priključevanje bi moralo do 5. oktobra biti tudi končano. Tudi že končano.
ker nekaj smo že naredili, nekaj se bo pa zdaj nadaljevalo. Omenjali ste pločnik v Podgori, že pred nekaj leti so tam ustanovili krajani civilno inicijativo, ker so pač želeli ta pločnik. Bo torej ta pločnik zdaj za celo Podgoro ali samo za del Podgore? No, mi smo v sklopu tega projekta, kot sem že dejal, pripravila vsa zemeljska dela in tudi tampone za nadstandardni pločnik od avtobusne postaje v Podgore pa do zadnje hiše v Podgori. Tako da nam ostane še malenkost do odcepa za Trdnjavo. V tem delu imamo odkupljena vsa zemljišča. Imamo pa nekaj težav še z odkupi, ampak smo na dobri poti, da tudi to uspemo realizirati med Podgoro in Dolenjo stražo, tako da bi eventualno lahko v kratkem začeli graditi, če bomo uspeli združiti in skrpati finančno konstrukcijo. No, na drugi strani občine tudi na nek način ste obnovili vodovod in pa kanalizacijo v Jurki vasi, pa tudi obnova ceste poteka. Tam je naložba nekoliko bolj zapletena, prišlo je tudi do zamud. Kaj pravzaprav se zdaj trenutno tam dogaja? No, zamude praktično še ni, vendar smo si postavili optimistične cilje, da bi pred rokom dokončali tako rekoč pločnik, da bi za 1. septembrom imeli otroci varno pot v šolo, vendar jaz bom rekel, da je CGP kot glavni izvajalec morda imel nesrečno roko pri izbiri podizvajalcev, pa ne nazadnje, kar je glavno, nas je na tem delu presenetil tudi teren, tako da smo morali kanalizacijo in vodovod praktično zakopati v živo skalo. Je pa tukaj zahtevna gradnja. Lahko rečem, da jo izvajamo skupaj z državo okrog pločnika, javne razsvetljave in ureditev meteorne kanalizacije in cestišča. Zato naj bi občina prispevala nekje okrog malo čez 100 tisoč evrov, država pa 288. Vendar, tako kot vedno, kamor pridemo, v tistem trenutku zamenjamo vso komunalno infrastrukturo, v Jurki vasi sploh še nimajo kanalizacije fekalne, tako da je investicija v obnovo vodovoda in fekalno kanalizacijo praktično samo na plečih proračuna občine Straža in lahko rečem, da se naš del tako rekoč vodovod in kanalizacija končuje. Poleg te investicije bomo v kratkem začeli graditi tudi še črpališče, tako da bomo lahko to novo zgrajeno kanalizacijo priključili na čistilno napravo naseljih. Ostal pa nam bo še en odsek kanalizacije na vstopu iz Voltoške strani v Jurko vas in za objekte med Krko in cesto, ki bomo mogli pa graditi naknadno. Tako da občina bo tukaj prispevala okrog malo manj kot 307 tisoč evrov. Koliko ceste bo potem, za kakšen odsek pravzaprav tukaj gre pri tej obnovi? No, obnovili bomo 450 metrov ceste, pločnika in meteorne kanalizacije. Mi bomo izvedli v tej fazi nekje okrog 480 metrov kanalizacije, ker bomo določene povezovalne kanale tudi še izvajali. Obnovili pa smo vodovod v celotni dolžini nekje okrog 650 metrov. In tudi javna razsvetljava je že postavljena v celotni dolžini, tako da bo investicija občine takrat, ko se bo še tisti umestni 200-metrski odsek izvajal, bo manjša. Spravi, 200 metrov ceste bo še ostalo neobnovljene, kdaj pa bi lahko to se zgodilo? Ja, ne moramo
za sigurnost reči takrat pa takrat, kajti Družba za Republike Slovenije za ceste intenzivno vodi razgovore z določenimi našimi občani, ki nam še niso odstopili zemljišč za rekonstrukcijo, čeprav se lahko pohvalim, da smo kot občina pa našli neko dogovor, da smo lahko izvedli komunalno infrastrukturo in ravno na podlagi tega smatram, da bomo morda tudi še uspeli odkupiti zemljišča, tako da bi ne nazadnje povezali ta dva odseka in da bi nam morda v bodočnosti ostal samo še tisti eden najtežjih problemov, cesta skozi Vavtovas. Se pravi, cesta skozi Vavtovas, koliko let še bodo čakali Vavtočani na obnovo ceste, ki je tudi precej dotrajna. V Jurki vasi je bila sicer bolj, pa vendarle tudi Vavta vas ne zaostaja dosti. Ja, ko smo začeli obratovati kot občina, smo tukaj že imeli pripravljeno projektno dokumentacijo za samo cesto skozi Vavta vas, pa se v tem trenutku tudi na inicijativo in tudi z našimi sredstvi pripravlja idejna dokumentacija. Tako so tudi na našo zahtevo proučili položaj, ko prideš čez most v Vavtovas in ker smo mi zahtevali, da bi se naj tam umestilo krožišče, ko smo tudi mi financirali ta idejni projekt, se govori tako rekoč samo še o tem. Cesta pa računam, da v eni desetih letih pa naj bi bila narejena. No, naj preden nadaljujeva, povabim še vse gledalke in gledalce, da če želite vprašati župana, če vas kaj tare, žuli, kar pokličite na našo telefonsko številko 073930868 in župan bo seveda na vaše vprašanje z veseljem tudi odgovoril. Torej, končala sva pri cesti skozi Vavto vas, pa se premakniva še na kanalizacijsko področje, torej na to omrežje. Naslednje na vrsti je pravzaprav kanalizacija potok Prapreče. Kako poteka ta naložba oziroma kdaj se bo pravzaprav sploh začela, kdaj bodo zakopane prve lopate? V občinskem proračunu smo tudi to investicijo imeli že letos uvrščeno in tudi za njo preko sveta regije dobili v planu sredstva za izvedbo te kanalizacije. Vendar sam investicijski načrt predvideva sredstva šele v naslednjem letu, mi pa moramo do takrat uspešno pripraviti vlogo na razpis tako in izbrati izvajalca, tako da bi se lahko izvedba te kanalizacije potok Prapreče, ki so zadnja dva večja naselja, ki so brez kanalizacije, lahko začela takoj v začetku leta je spravljen spomladi. Občina Straža je pa tudi vključena v kohezijski projekt porečja reke Krke in preko tega projekta bi naj zgradili še kanalizacijo v zadnji preostali vasi, kjer jo moramo do leta 2017 zgraditi, to je naselje Podgora. Ker pa je to kohezijski projekt, ki zahteva neko določeno višino, pa smo se odločili, da bomo vanj vključili tudi širitve omrežja v sami Straži, Podgori, Vavti vasi, Rumani vasi in tudi del vinogradniških področji v sami Straži, Straški gori. Spravi, tukaj bo šlo pa za obnovo omrežja. No, dejal sem, marsik je za obnovo, ker moramo ločiti mešani sistem na padavinski in fekalni, marsik je pa bo to tudi širenje sistema na tiste dele, kjer jih v neki bližnji prihodnosti naj ne bi imeli denare, da bi jih zaključili. Pa moram reči, da moramo priključiti tudi kanalizacijo, ki je že delno zgrajena okrog Zavoda za rezerve v Straži ulica Talcev.
V občinah imajo večkrat, ko gradijo kanalizacijske sisteme, potem težave, ker čistilne naprave so potem premajhne. Kako je pa z vašo? Je vaša dovolj velika za vse prebivalce občine Straža? Zdajšnja dokumentacija govori, da ima občina Straža na selih inštalirano čistilno napravo s 5000 populacijskimi enotami. Ker sem pa ravno takrat, ko smo jo odpirali, bil novi predsednik rajevne skupnosti, je v tisti dokumentacijah se vedno govori, da je to 7000 populacijskih enot, kajti ta čistilna naprava je bila predvidena tudi za krajevno skupnost takratno Dolenjske Toplice, ki je pa potem sama gradila svojo čistilno napravo. Tako da v Straži ni problemov z velikostjo čistilne naprave, je pa problem in imamo tudi v sklopu tega projekta Porečje reke Krke, da moramo zadostiti določenim višjim standardom okrog čiščenja odpadnih voda, okrog nitratov in ostalih komponent, tako da bo ta projekt vključeval tudi modernizacijo čistilne naprave. Čisto na začetku oddaje sem že omenila, da bova govorila tudi o kulturnem domu. Stražani so vrsto let čakali na obnovo tega kulturnega hrama v kraju, ki je pravzaprav gostil različne prireditve. Preden pa greva na tole vprašanje, imamo še klic. Dober večer želim. Dober večer. Halo? Halo? Pozdravljeni. Kdo nas je poklical? Zanima me, župan razlaga, da bo širil odvodnjavanje v Jurhi vasi, gradi pa samo en sistem. Ja, vaše vprašanje. Zakaj pa ne bi istočasno gradili dva sistema v Jurhi vasi, pa bomo čez 100 let gradili pa še en sistem. Hvala lepa. Imamo toliko denarja. Hvala lepa za vprašanje. Ja, gospod Besednjak, ne? Mi dva oba vema, ne, da se v Jurhi vasi gradita dva sistema in tudi jaz sem jih omenil, gradimo meteorno kanalizacijo in tudi fekalno kanalizacijo. Tako da bo v Jurhi vasi ta nemešani sistem, ampak popolnoma ločen sistem, ki bo šel za meteorno kanalizacijo preko čistilca direktno v Krko, fekalna pa preko črpališča, ki ga bomo razpisali njegovo izgradno v kratkem, pa v čistilno napravo na selih. Tako da vaša bojazen je brez potrebe. Ne? Torej, zdaj pa kres temu obljubljenemu kulturnemu domu, kako se pravzaprav tam odvija naložba? Pravzaprav bo kar kmalu obnova dokončana? No, mi smo imeli predviden, da bomo kulturni dom imeli 1. septembra že v praktično tehnično pregledan z uporabnim dovoljenjem, vendar tudi zaradi določenih racionalizacij, ki smo jih izvajali med samo gradno, se bo ta gradna zavlekla, vendar mislim, da 1. oktober je pa skrajni rok, tako da bo gradna takrat zaključena. Ne nazadnje, kulturni dom že pridobiva neko zunanjo podobo, odri okrog fasade so že podrti, tako da ima tisto podobo, ki bi mislim, da bo stražil neki ponos. Razen še tega steklenega dela okrog stopnišča, okrog dvigala, je še pod polivinilom zaščiten, kajti faznost je taka, da se najprej postavijo stopnice noter, ki bodo montažne in se šele potem montira steklo. Tako da kulturni dom smatram, da bo Straži primeren, da bodo Stražani najin lahko ponosni. Ne nazadnje bomo v njem pridobili tudi kar nekaj novih prostorov, malo je nadzidan, tako da bo v njemu na tistih 347 kvadratnih metrih površine nekje okrog 1220 kvadratnih metrov uporabnih površin. Ne vem, če bi morda naštel okrog, kakšna je vsebina samega tega doma, lahko rečem, da bo vstopni plato, jaz mislim, da bo lep,
Potem bomo imeli v osrednji dvorani 208 sedežev, ki bodo kaskadno narejeni, tako da bo preglednost, pogled na oder velik in ne nazadnje tudi oder smo pisano povečali od prvotnega, ki je bil, s tem, da smo pod samim odrom naredili tudi nove sanitarije in tudi garderobe in ličilnice za nastopajoče. Medtem, ko smo pa pod to stopničasto tribuno pridobili garderobe za obiskovalce, sanitarije za obiskovalce in tudi neki prostor, kjer bo lahko določene rekvizite umaknen, če bomo v tisti vhodni avli morda priredili kakšen drug dogodek, ki bo potreboval drugačno organizacijo. Pri vhodu bo pa tako rekoč tudi bosta dve pisarni, ki se bosta koristila. Jaz mislim, da turistično pisarno, kajti občina Straža vlaga tudi turizem. Dvigalo bo praktično ljudi prevažilo vsa tri nastropja. V srednjem nastropju, če tako rečem, bomo pridobili dodatno še eno sejno sobo z nekje od 25 do 35 sedeži, morda bo tam daj tudi seje občinskega sveta. Samo postrešje, to je pa tista največja pridobitev, če ne govorim o tistem, da bodo ti prostori rekel, bistveno polepšeni in je pa strojnica za energetiko same dvorane, sejna soba s 50 do 70 sedeži, ki bo možna, v kateri bo možno izvajati tudi folkloro, vaje, zagodbo za pevce. In še en tak velik prostor je pa predviden tudi za knjižnico. Sami ste omenjali, da veliko naporov vlagate v turizem. Turističnemu razvoju močno pripomore tudi prireditev, ki jo imate, ki se začne pravzaprav natanko čez teden dni, letošnja Straška jesen, ki ima že vrsto let, se pravi že dolgo tradicijo v Straži. Kaj vse pripravljate letos? No, prireditev letos je že 26. Straška jesen vedno naj bi prinesla nekaj tistega, na kar smo nekoč že pozabili. Morda je teh tem že malo zmanjkalo, tako da je letošnja glavna tema, tudi te povorke, čisto sodobno naravnana in se imenuje pridelano doma. Ne? Vsem aktualna. Zelo aktualna, tudi glede na politično stanje v državi, ko je samo oskrba majhna in naši stržani imajo ogromno še nekih vrtičkov, nekih možnosti, smo na podeželju, smo podeželska občina in tudi ta povorka, ta tema, ki bo centralna, ne, pridelajmo doma, naj bi pokazala, kako se pridelke pridela in tudi predela. To se pravi, kako jih pripraviš za kotozimnico, da se družinski proračun malo, bi rekel, manj obremeni z hrano in pač ostane morda kakšen dinar tudi za druge stvari. Imamo pa tako rekoč res od četrtka, petka, sobote, nedelje, kar zgoščen program, tako da bo vsak lahko dobil nekaj za pokušino. Na povorki, ki bo seveda v nedeljo, tako kot je že pravzaprav tradicionalno, Straška jesen je bila vedno na nek način v nedeljo, pa se predstavijo vse vasi pravzaprav v občini, torej dobijo neko priložnost, da pokažejo, kaj znajo, kaj imajo. Ja, to je res osrednja prireditev, ki je bila vedno dobro obiskana in vedno so se tako rekoč predstavile vse vasi v občini Stražene, katere so pripravile tudi po dva voza. Nažalost smo zaradi varnosti in tudi tega morali opustiti tisto tradicijo, ki je veljala do pred parih let, da so te vozove vozile konjske vprege.
Zdaj letos bodo samo v mimohodu konji, vozove kot take pa bodo vozili traktori, to je malo posodobitev, je pa to tudi neka nuja, kajti varnost je na prvem. Naši konji niso navajeni na tako množico ljudi in lahko se zgodi tudi kakšna neprijetnost, ki je pa ne bi radi doživeli. Ne? Torej, od četrtka do nedelje, prihodnji teden bo pri vas precej pestro, torej na koncu lahko še enkrat povabiva vse gledalce in gledalke, da se pridružijo tem prireditvam. Gospod župan, najlepša hvala vam za tale pojasnila in vaš obisk v studiju. Ja, hvala lepa tudi vam, da ste mi to omogočili. Vabim vas in tudi vse naše občane in prebivalce Dolenjske, da se nam v Straži pridružijo na vseh prireditvah, še posebej pa na povorki. Pridelajmo doma v nedeljo ob 14:30 popovdne. Tako, torej, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala lepa za vašo pozornost in prijeten večer še naprej. Thank you.